Hej. Zdravo. Ej. Ej, grozno je bilo danes v službi, oh moj bog. Jo. Nismo dobili projekta, na katerem smo delali celo leto. Teda je verjetno dobro odpoved. In pol še po vsem tem, še pride Simona in se še z njo skregamo. Roke, ti mene sploh poslušaš? No in potem sem mogla iti še do šefa, v pisarno in sem se še mogla z njim pogovarjati in zagovarjati, zakaj zdaj mi nismo dobili projekta. Dobro, no. Kaj bi ti mene lahko poslušal? Ja, sedaj poslušam. Govorim ti, da bom zgubila verjetno službo, skregala sem se z najboljšo prijateljico, tebi pa je bolj pomembna igra, pa telefon, pa vse Ja, pa. skupaj. Se sem nastopil na slab dan, pa kaj zdaj? Whatever. Grozen dan imam danes. Verjetno bom zgubila službo, potem sem se še skregala z Lukom. Pride mi službe, sploh me ne posluša. Fak Kaj je pa je dobra. smešno tukaj? Lej, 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 kako je dobro, no. A še kaj naredimo to? Se ti lahko narediš kariero z tega realno, pač... Zakaj pa ne, Se mislim, boš če... že mi služba. Ja. Boš pa tukaj, ne? A če Lahko pa nekaj dobro. pametnega narediš, ne? Ja, lahko bi. No, evo. Kako so se sploh razvila socialna omrežja? Pričela se je leta 1978 z bulletin board sistemom. Sistem je bil na vseh personaliziranih računalnikih in je bil dostopen samo za eno osebno za pogovor. BBC je bil prvi primer spletne strani, ki je omogočala vpis in povezavo uporabnikov. Znan je bil do konca 90-ih let. Sledil je IRC, ki je bil internetni klepet s hitrim sporočanjem, prvič je bil predstavljen leta 1988. Pri tem klepetu je bilo že omogočeno deljenje datotek in povezav in bil je vzornik razumnih spletnih pogovorov in družbenih omrežij. Prva platforma družbenih omrežij je bila razvita leta 1997 pod imenom Sixthgrass in je imela milijon uporabnikov. Leta 1999 pa je nastalo belgijsko spletno družbeno omrežje pod imenom ASL, ki se je kasneje preimenoval v priljubljen Netlog. Zdaj, mogoče se spomnite, ne? Takrat smo igrali igrice. Esme Mansion, Legend in Black Planet so bili portali, kjer so uporabniki ustvarili profil za osebne in profesionalne namene. Leta 2002 je bilo ustanovljeno moderno družbeno omrežje Friendster in je imelo več kot 100 milijonov registriranih uporabnikov. Večinoma so bili uporabniki iz Azije. Ideja Friendstera je bila spoznati več novih ljudi v resničnem svetu. Leta 2004 se je z ustanovitvijo Facebooka pričelo število uporabnikov zmanjševati. Konec leta 2015 se je Friendster zaprl pri po 13 letih 7 mesecih. 1. julija 2016 je kot družbeno uradno omrežje prenehalo obstajati. MySpace igra veliko vlogo pri spletnem socialnem življenju. Od nastanka leta 2004 pa do 2006 je postal ena največjih platform socialnih omrežij na svetu. Uporabnik lahko v celoti oblikuje svoj profil, klepeta in nalaga videoposnetke. LinkedIn je bil zasnovan za iskanje in polnjenje služb in deluje še danes. Twitter. Twitter je bil ustanovljen 15. julija 2006 in je še vedno dan danes aktualen. Namenjen je objavljanju in komuniciranju s sporočili, ki so imenovani tweet. Registrirani uporabniki lahko lajkajo in tweetajo, neregistrirani pa jih lahko samo berejo. Prednik TikTok videov so bili Vine videi. Vine je bila platforma videov od leta 2012, ki so krožili po spletu v obliki 6-sekundnih videoposnetkov preko tweet mikrobloga.
Videi so se lahko delili tudi na drugih socialnih omrežjih. Vine je imel preko 200 milijonov uporabnikov, ustavljen pa je bil leta 2019. Facebook je začel svojo zgodovino, ko je bil prvič predstavljen na Harvardu leta 2004. Ideja je bila prenesti letne spominske knjige Yearbook na splet in zato se imenuje Facebook. Leta 2006 je na Facebook lahko dostopal vsak z elektronskim naslovom in starostno omejitvijo, ki je bila 13 let. Platforma je do leta 2008 postala ena najbolj znana na svetu, popularnost pa se še vedno raste. Omegle je brezplačno mesto za klepet, ki uporabnikom omogoča druženje. Uporabniki anonimno klepetajo z ostalimi neznanci, katere je za pogovor dodelila prav platforma. Dnevno se na Omegle platformi zbere približno 150 tisoč ogledov strani. Od leta 2010 imajo tudi funkcijo videokonference. Instagram je bil ustanovljen leta 2010. Prvotno je bila narejena za uporabnike iOS operacijskega sistema, od aprila 2012 pa je na voljo tudi za Android operacijski sistem. Aplikacija uporabnikom omogoča nalaganje medijev, ki jih je mogoče urejati s filtri in v objavah, kot so slike in videoposnetki, lahko označujejo geografsko lokacijo in hashtage. Pojavi se tudi trend všečkanja sedaj, ne? Glavna značilnost Snapchata je, da so fotografije in sporočila običajno na voljo le kratek čas. Aplikacija se od prvotnega osredotočanja na osebno izmenjavo fotografij razvila trenutno uporabniško zgodbo, ki so bitne 24 ur. Leta 2012 je bila ustvarjena aplikacija Tinder, ki uporabnikom omogoča zmenkarije. Na aplikaciji se prikažejo slike osebe in nato uporabnik izbere, ali mu je ta oseba všeč ali ne. Mobilna aplikacija TikTok uporabnikom omogoča ustvarjanje kratkih videoposnetkov, ki imajo v ozadju pogosto glasbo in jih je mogoče pospešiti, upočasniti ali urediti s filtrom. Začetek TikToka je bil leta 2016. V času koronavirusa je število uporabnikov strmo naraslo. Trenutno je aplikacija TikTok ena izmed najbolj aktualnih aplikacij med mladimi.